Živijo, jaz sem Peter, tole je kanal v naravo in mi se potepamo spet po Sočiju. Plan danes je bil Kaninsko pogorje, oziroma tlele gor proti Hudemu Vršiču, ampak vreme ne kaže najboljše. Tako da zdaj se išče ena druga ideja in po mojem bom kar na Jerebice skočil. Pa pravite. V redu, ne? Spotoma se ostavim še po malo vodnih zalog. Na Romboni izgleda kar nekaj ljudi že šlo. Tole pa drugače Jerebica. Kaj pa če grem raje na tegale? Pridem pa štartam, moram še malo pojesti, ne? Tamle gor je pa moj cilj. Tole so pa zanke. Če bi se še kakšen plaz kdaj utrgal, da verjetno pol v Logu pod Mangartom začnejo sirene tuliti, da se ima ljudje čas umakniti. Še ena zanka. Tole je pa plazišče, ki je v 90-ih povzročilo eno najhujših naravnih nesreč v Sloveniji. Znak, da se počasi bližam Mangartski planini. Dobrodošli na Mangartski planini. Jaz zdaj kar pičim naprej. Za nazaj grede sem pa kje ustavil. Več kot 500 let že tukaj ovce pasejo. Bovška ovca je tudi slovenska avtohtona ovca. A ste vedeli, da imamo avtohtono ovco tle na Bovškem? Jaz verjetno sem že slišal, ampak sem tudi pozabil. Vem pa, da imamo tudi avtohtono ovco tamle na Vremščici. Ampak ne vem, kako se imenuje. Kot sem že na začetku videa namignil, je bil danes plan ali pa nek ideja, da bi šel kaj proti Hudemu Vršiču, se pravi temu delu Kanina. Ampak je bil zjutraj, vse je bilo v oblakih, čeprav napoved je pol je lepa. Tako da sem se premislil in pa sem rekel, grem na Jerebico, pa na poti sem pa rekel, Mangart je bližji. Vsaj, če bi šel na Jerebico z italijanske strani, kakor je bil plan. V glavnem, zdaj grem, štartal sem pri Mangartskem viaduktu, oziroma predelskem viaduktu. In pičim gor na Mangartsko sedlo, pa po slovenski poti na Mangart, po italijanski nazaj na sedlo, pa se počasi sem nazaj spustim. Hotel sem še reči, če ne želite toliko dol parkirati, kot sem jaz, se lahko tudi semle do Mangartske planine zapeljate, kakor vem. Lahko se pa tudi gor skoraj čisto do sedla zapeljete. Je pa cestnina je 10 evrov, če se ne motim. Na Kaninu še zmeraj oblak vztraja. Drugače pa napoved je bila, da bo praktično brez oblačka.
sem že med macesni, kar pomeni, da pridobivam na nadmorski višini. Po napovedi sodeč bi se mogli tele oblake že posušiti ali pa razkaditi, ampak nič ne kaže. Kot trenutno izgleda, bi bila jerebica boljša ideja za vzpon. Prvo jutranje sonce. Lahko bi šel tle še naprej, ampak jaz grem po teli potki. Se bom pa tle po desni oziroma po cesti vračal. Je pa seveda cesta na Mangartsko sedlo tudi ena najbolj priljubljenih kolesarskih vzponov. Ali pa izzivov za rekreativne kolesarje, če pridemo do gore in v kakšnem času. Bi bilo pa verjetno bolj pametno, da bi šel po cest gor, pa tlele dol, ker zdaj bi bil po cest, na cesti v senci. Zdaj sem nad koncem zadnjega tunela. Še en krasen pogled. O, super. Vodice tlele. Tole je pa zlata vreden. Pa sem spet na cesti. Tik pod vrhom sedla. Kar vroče je že. V bistvu bolj soparen. Kot pa že verjetno veste, je Mangartska cesta najvišja cesta v Sloveniji. Cesta pripelje do 2050 metrov. Ampak zdaj je zapornico zaprta kakšnih 150 višincev nižje ali pa 100. Tako da je tukaj gor rezerviran samo za kolesarje pa pešce. Dobrodošli na Mangartskem sedlu, 2050 metrov visok. In zdaj glede na to, da je Mangart v oblakih, saj una stran je v megli in megla mene čisto nič ne mika, je zelo dobra alternativa tole. Velika pa mala špica. Tukaj gor še nisem bil na Mangartu, sem bil že 5-krat. In zakaj bi kaj v meglo rinil, če imam tlele vrhunski hrib, sonček, pa še nisem bil gor. Tako da sprememba plana. Najprej se pa še malo po teli promenadi sprehodimo, da vam še malo Mangartsko sedlo razkažem. Tole je pa konc pomola, spodaj Belopeški jezeri. Mangart, škoda kaj takle. Pa zdajle hitke gor, da se nam tudi tam nekaj naredili. Me pa zdajle Luka ustavil iz Hrvaške, iz Sinja. Je prišel za 3 dni v Slovenijo, prav da, oziroma samo po Soče, prav da je največji fan Soče. Sva že 2, ne? In plan ima po slovenski na Mangart. Pa še par dni tlele ostane, tako da. Pa ja, prav da vse vidje pogledati, tako da. Hvala. Ljubitelji rožic boste tudi na Mangartskem sedlu prišli na svoj račun.
Prav neverjetno, kako je rožce. Na vrh grebena pa tudi planike. Kakšen razgled je. Lepo odbit. Tole pa moram priznati, da ne vem, kva je za ena dolina. Dobrodošli na Mali Špici. Tole je pogled na slovensko deželo pod italijansko oblastjo. Tamle je Montaž, Kaninsko pogorje, Loška stena. Tole je Jalovec najbrž, ja. Kva pa je Jalovec? Drug ne more biti tako visok. Mangart. Pa Mangartsko sedlo. Čeprav nisem šel na Mangart, je tole zaslužena malica. Zdaj sem ugotovil, da tole ni Mala Špica, kakor sem mislil, ampak da je to bolj tam dol. Ampak bom videl, če bom šel še kaj, ke ni kaj dosti višjega tlele. Mangart je vedno bolj v oblakih, to je pa selfie z vrha. No, bom še videl, kam grem.
Koča na Mangartskem sedlu je žal zaprta, baje se prenavlja, čeprav nič ni videti, da bi se kaj delali. Evo ga en padalec. Zdaj pa glede na to, da nisem šel na Mangart, lahko pa še kaj gor skočimo, ne. Gremo pogledat, če malo razgled v Loško Koritnico. Tlele sem palce preodložil, ker sem se na hitro stavil. Jaz sem imel v spominu, da sem jih tamle 10 metrov višji. Grem nazaj gor, jih tam nisem šel na sedla gor. Sem mislil, da jih je kakšen vzel, pač. In v glavnem sem še malo višincev naredil. Nič kaj lep pogled ni gor. Jaz sem pa na vrh. Ta pogled sem vam prišel pokazati. Dolina Loške Koritnice. Nasprot pa najdaljša stena v Sloveniji. Stena, Loška stena. Tole pa Jalovec. Prej sem tole špičko poimenoval Jalovec. Ampak še zmeraj pa ne vem, to je tam nad zavetiščem pod špičko, mora biti nekaj. Ne poznam je. Evo, vzlet. Srečno sta vzletela. Teli punci, ki je v tandemu, mora dole kar srce biti. Še enkrat tale pogled na Mangartsko sedlo, pa grem počasi dol. Ene 2 leti nazaj, ko sem šel iz Loške Koritnice na Mangartsko sedlo, sem se pol vračal tukajle spodaj, pa kaj čez, pa pol dol v Loško Koritnico. Tudi tle gor so Italijani mulatjera pripeljali. Zdaj bo treba pa par 100 metrov tamle do onega ovinka, tamle čez, po cesti. Tukajle pa pozimi toliko snega pride takole dol na Našenga, da se sploh ne vidi tle cesta. Enostavno sam breg dol.
Zdaj gor grede, sem tukaj zavil z ceste, zdaj pa še 2 ovinka, pa grem na peš pot. Ta je pa že zjutraj tle. Sem šel Mitjeta pozdraviti, ker sta sestra, ja, ne? Ste Ester, sta prišla nas pozdraviti oziroma pogledati na kovce. Jaz sem prišel pa zdaj na eno jabolčno pivo. Na zdravje. Zdravje. Ja, pa če ste ljubitelji sira, ovčji sir, tradicionalni bovški ovčji sir, se tle dobi. Z Mitjetom sva se lepo zaklepetala, prav prijetno. Neki ljudje je prišel, vsi zelo pohvalili njegov sir. Jaz ga drugače ne jem, mislim, jaz mlečnih izdelkov ne jem, tako da tudi nisem probal. Ampak vsi, ki so prišli, ful navdušeni, tako da res, če imate radi, pa res tak prav bovški, se pravi, kot je rekel, približno 90% je ovčjega mleka, 10% kozjega in vse domače, tako da se oglasite kaj. Ja, jaz pa zdaj dol pičim, nekam skopati, zaključimo tale video, pa še kaj bo treba pojesti, ne. Dobro je. A sem dober plec zbral za zaključek narediti pa kopati se. Meni verjetno najljubši nasploh tule v Posočju, ali pa med tremi pa sigurno. Malo sem razmišljal, kaj naj povem o turi, pa niti ne vem, kaj naj sploh rečem, no. Razen tega, da mi je bilo super. V bistvu sem zadovoljen, da nisem šel na Mangar, da sem šel na te špice, gor sem imel mir, nobenega ni bilo. Po poti sem samo eno planinko srečal,
Na sedlu je bila sicer precej džumbusa, ampak to je itak za pričakovati. Ful dobri razgledi, za piko na i še en kar konkreten klepet ali pa pogovor z Mitetom. Res ful mi je všeč, ka tako mladi ljudje, ki se odločajo za tako, za to, kar na primer ona, ne, da prevzame planino, dela sir, živi z naravo in razmišlja s svojo glavo in je res vrhunsko. Tako da se bom sigurno še oglasil. Tudi tamle ene vrhove nad planino imam v planu obiskati. Imam plan obiskati tudi Mangart, po italijanski Ferati, pa slovenski, pa po italijanski nazaj dol. Tako da tukaj še kar nekaj planov. Pa tudi ostali del Posočja bomo še kar nekaj letos obdelali. Tako da, a sem vse povedal? Zdajle bom šel nekaj jesti, ker sem precej lačen. Vi se imejte pa lepo, koga objemite, uživajte, razmišljajte s svojo glavo, ne vas ne bo strah, pa radi se imejte, da se jih malo vidimo. Čau!